7 razlogov, zakaj izbrati mestno električno kolo APES. Ker je praktičen bolj kot današnji SUV. Lahko imaš prtljažnik spredi ali pa zadi. Dobenih izgovorov več, da ne more iti 4 članska familija na morje. Ker je primeren za male in nas, te velike. Zato, ker lahko štelaš krmilo po višini. Ker ne bo zbudil svoje žene pa sosedov, ko se boš po noči res potiho pripjela domov z gostilne. Trezen seveda. Ker ima ful lahek vstop, da greš gor, pa izstop iz njega. Zakaj? Zaradi same geometrije okvirja. Tako da je res primeren za vse nas, ko smo starejši v 30 let. Nič več kripanja kolkov. Ste videli? Gor sem prišel hitrej, ko pa kaka ve verička. Ker je primeren tudi za dostavljalce. 8 urne pa cikli pa niti kapljice Švica. To je pa elektrika. Zato, ker si hitrejši od marsikjerega avta, ko stoji tole v koloni. Preprosto, ker je domač, narejen v Sloveniji.